Na Radiu Celje je zdaj čas, da ob sebi pozdravim Kristjana Koželja, vodjo Univerze za tretje življenjsko obdobje in tudi vodjo festivala Izrekanja. Kristjan, živjo, lep pozdrav najprej. Lep pozdrav. Torej, Kristjan, avgusta preteklega leta, torej 2020, se je upokojila gospa Slavica Hrastnik, ki je Univerzo za tretje življenjsko obdobje vodila vse od leta 1998. Zdaj ste te naloge prevzeli vi, pa bi najprej vprašal, kako je stopiti v takšne čevlje. No? Ja, po eni strani zelo zahtevno. Slavica je pravzaprav bila srce in duša Univerze. Ona je zaslužna, da je Univerza zaživela v takem obsegu, kot živi danes. Ne? V najboljših časih je imela skoraj 700 članov, okrog 40 programov izobraževalnih in tako naprej. In je velik izziv, človek čuti eno veliko spoštovanje, eno veliko ponižnost. Po drugi strani pa seveda je treba nekako razmišljati o tem, da ne poskušaš teh čevljev v celoti in dobesedno nadet, a ne, treba je imeti tudi samozavest pri tem in najti svoj način, kako prisluhniti potrebam generacije, ki je včlanjena v Univerzo za tretje življenjsko obdobje, kako jim prisluhniti, kako jim ponuditi najboljše, kar jim lahko v danih razmerah ponudiš. Tako da je treba poiskati, po mojem, tukaj eno sinergijo med absolutnim spoštovanjem do dela, ki je bilo opravljeno, in med neko lastno vizijo, energijo in v tej sinergiji se potem po mojem lahko rodi seveda v neki zelo odprti komunikaciji z vsemi vpletenimi. Tukaj so seveda tudi še mentori, brez katerih ne bi bilo nič od tega, kar se izvaja mogoče. Nekako najti eno skupno pot, ki je v dobro vseh, ki so vpleteni v zgodbo te univerze. Tako, Kristjan, in toliko naj bo za uvod, sledi kratek glasbeni predah, potem pa bova ravno to vizijo in sam pomen univerze in kako se spopadate z ukrepi in vse ostalo trenutno aktualno problematiko predstavila, torej v nadaljevanju oddaje. Ostanite z nami. Vedno je z nami Kristjan Koželj, vodja Univerze za tretje življenjsko obdobje, tudi vodja festivala Izrekanja. Kristjan, v uvodu sva omenila pač to novo vlogo, pa bi mogoče zdaj šla malce širše. Kakšen je sploh pomen umeščenosti Univerze v kontekst osrednje knjižnice Celje? Ne? Tako, Univerza je seveda ena neformalna izobraževalna struktura, namenjena, se pravi, vsem občanom, ki so vstopili v tretje življenjsko obdobje, se pravi, ki so zaključili svojo aktivno službeno kariero ali po domače, ki so v penziji. In kot neka globalna organizacija se seveda pojavlja v različnih oblikah, od nekih društev, zavodov, no v Celju se je že od začetka rodila na pobudo profesorice Božene Orožen v kontekstu osrednje knjižnice Celje in danes si nekako bivanja zunaj tega konteksta jaz ne predstavljam. Univerza ima v knjižnici seveda svoje domovanje, ima nekako tudi svojo čisto pravno formalno zaslombo, predvsem ima pa eno veliko podporo in naklonjenost strani vodstva knjižnice, ki omogoča marsikaj, kar bi bilo sicer težje omogočiti. Seveda vedeti moramo, da je osrednja knjižnica Celje največja kulturna inštitucija v mestu in Univerza na nek način črpa iz tega in hkrati upam in tudi se zavezujemo, da bo vnaprej tako, dajemo knjižnici v enaki meri neke vsebine nazaj. Tako, Kristjan, zdaj pa ne moreva mimo tega, ne? Že samo naziv Univerza pove, da se gre za, da se ukvarjate z izobraževanjem. Ne? Vemo pa, kakšna je trenutna situacija, ne samo pri nas, tudi v svetu, da je izobraževanje zaradi pač znanih težav z epidemijo precej okrnjeno. Ne? Kako pa se Univerza za tretje življenjsko obdobje spopada s temi ukrepi, ki smo jih pač deležni v tem času? Ja, zdaj z zadnjim valom ukrepov, ki so nastopili tam v drugi polovici oktobra, je seveda tudi Univerza morala ustaviti vse svoje dejavnosti, ki potekajo v živo, pa ne tudi samo zaradi ukrepov, zavedati se moramo, da so tudi slušatelji Univerze nekako po definiciji spadajo v najbolj ogroženo
populacijo glede epidemije COVID-a. Tako da v določeni meri so se nekatere dejavnosti, ki so vezane na izvajanje v živo, seveda začasno ustavile. Nekatere pa potekajo sploh tam, kjer so člani oziroma slušatelji vešči sodobnih tehnologij tudi nadaljavo. Prizadevamo si, da bi nadaljavo oziroma v spletni obliki ponudili čim več teh skupnih ponedeljkovih predavanj in izobraževanj. Vsi pa upamo, da bo epidemija popustila do te mere, da se bomo lahko še v tem letu srečali tudi v živo. Tudi sam vam želim tako. Čas pa je za še en glasbeni predah. Po skladbi pa s Kristjanom predstavijo še kakšni so načrti. Seveda tako kratkoročni kot dolgoročni. Ostanite z nami. Pozdravljeni še v zadnjem sklopu današnje oddaje, v kateri predstavljamo dejavnosti aktivnosti Univerze za tretje življenjsko obdobje, Celjske seveda. Kristjan Koželj je še vedno z nami, vodja omenjene univerze. Kristjan, torej kakšni pa so načrti? Kratkoročni, dolgoročni, torej za bližnjo in malo manj bližnjo prihodnost. Seveda dolgoročne načrte je v tem trenutku dokaj nehvaležno delati oziroma vsaj v neki konkretni obliki. Kot sem že prej omenil, upamo, da bomo vsaj del dejavnosti do konca tega izobraževalnega leta lahko izvedli v živo. Veseli bi bili, če bi bilo mogoče narediti to tradicionalno zaključno ekskurzijo in potem nekako nastaviti naslednje leto v upanju, da bodo cepiva prijela in da bo epidemija popustila. Zdaj, čist načelno, univerza je že močno vpeta v lokalno skupnost, kar potrjuje tudi bronasti grb mestne občine Celje ob desetletnici univerze. Pa vendar je vedno prostor, da se še bolj močno upnemo v to skupnost. Sam bi si želel tudi še več medgeneracijskih programov in morda potem se ozret za kakšno partnerstvo celo v tujini. To je seveda stvar dolge prihodnosti. Zdaj, čist kratka prihodnost je pa tik pred vrati. V ponedeljek 25. januarja ob 17.30 predavanje, ki se bo dogajalo v živo na Facebook strani Osrednje knjižnice Celje. Dva izjemna predavatelja, docent dr. Gregor Gunčar z katedre za biokemijo na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo v Ljubljani in pa dr. Miha Simoniti, specialist infektolog iz Splošne bolnišnice Celje, bosta predstavila dejstva o novih cepivih proti COVID-19 in upam, da na ta način pripomoremo tudi k razbijanju strahov, dvomov, teorij zarot in vseh nesmislov, ki krožijo v zadnjem času v javnosti. Kristjan, najlepša hvala za tole javljanje. Kristjan Koželj je bil z nami vodja Univerze za tretje življenjsko obdobje, ki mimo grede sodi, kot ste slišali, sedaj tudi pod Osrednjo knjižnico Celje. Kristjan, hvala lepa in lep pozdrav. Hvala lepa tudi vam, vse dobro.